Tako torej, daš nas je v bistvu prehnal iz San Francisca v toplejše kraje, spustili smo tudi sekvojo, ker tam pada sneh, mi pa smo v dolini smrti in zdaj si bomo šli malo pogledat, kam je tukaj kaj za pokazati. Sand Dunes. In je kar luštno, edin tale najvišji vrh je na milja stran. Se je na milja, se v bistvu ne sliši velik sem, ko se ti pori, zaradi tako je debil na snim. Je kar zabavno, ja. Edin je pa fan, kaj je to. Kaj je taha, pa pa znam, da res nisem pričakal tukaj. Malo piha, no, ampak za mano je naravni most. Tukaj v dolini smrti ima je boh takih kamnitih znamenitosti. Zdaj si rima pogled po šeniku iz elementa. Je res malo preveč pihalo, tako da lahko tukaj malo več povemo od Badwater Basin. Danes smo imeli povprečne marčevske temperature, to je 27 stopin Celzija. Najviše je pa let tam okoli 59 stopin Celzija, tako da smo danes res dober zadil. Je pa tole najnižja točka na svetu, kar je podmorsko hladina. Tako da je malo zanimivih informacij. Tole za mano so pa v bistvu minerali pa pepel vulkanskega nastanka. A je še kaj med vami, ko bomo ta kamper zadi? Jaz bihajamo. Današnjega potepa je najkonc. Za vas imamo še ena nagradna igra in sicer, da v bistvu napišete v komentar, kjer avto vam bil najbolj všeč, mogoče Mercedes, tisto offroad kamper, Ferrari ali pa kar je tukaj za mana, no, po želji. Žribal bom enega, ki bo dobil naša vrečka oziroma tist mini nahrbtnik. In to je to za danes. V naslednjih dneh se pa slišmo, vidimo iz Los Angelesa.